Dolžen sem še informacijo glede treningov, no, kot je že nekako tečeno, Olimpija trenira v sredo do 20.30, Makabi od 20.30 naprej, odprtih je zadnjih 15 minut Olimpijinega in prvih 15 minut Makabijovega treninga. Zdaj pa še vprašanje vaše, kar izvolite. Jure, kako se ti osebno razlagaš voljni moment, psihološki moment ekipe, ko bi razbrali proces? Kako se osebno razlagam? Ne vem. Te stvari se ponavljajo. Zdaj, veliko se pogovarjamo o tem, debatiramo, sigurno, da sem jaz bil na to tekmo zelo razočaran, ker sem dejansko pričakoval neko nadgradnjo po tej tekmi z Romo in osebno konc konca sem rekel, da končno premagamo tega Partizana v Beogradu, ker mi že ful hodijo po živcu. Ampak enostavno zgleda, da si ekipa te zmage ni želela, da so šli to tekmo bolj odigrati kot zmagati, tako ti sem jaz dobil. Zdaj je dobil strah, pač, ker je Partizan četrtek premagal in Olimpijakos, ali to bilo kaj druga, ne bom trdil. Tako da, z te strani sem jaz bil zelo razočaran. No. Normalno, drugi polčas je bil boljši, ampak eno cedovito lak mogoče premagaš, pa uloviš, in ja Partizana pač ne moreš. No. Tako da te stvari se ponavljajo in na žalost smo večinoma tekme odigrali brez pleja, ne, Vladko se je spet odnovil poškodbo takoj, Đorđević je imel takoj štir faule, tako da se Poljaka malo mučil čez, ampak vse, drug polčas je bil korektno, ampak na žalost se koša gre 40 minut, ne, ne 25. Tako da tu sem jaz bil najbolj razočaran, no. da nisem videl te krvi, da je tudi ena taka tekma ne zmotivira, da gre v ta pretep in pač treba tu zdaj absolutno pod hitro nekaj spremeniti. No. Ker zdaj pa se to že malo preveč dolgo vleče. Danes na jutro normalno nič ni, ne, treba je, se pravim, prvo dobro videti situacijo v klubu, prvo finančno, drugo tudi tole z Vlatkotom, ne, treba razmisliti kaj, kako, ker sigurno je njemu najtežje, on se zaveda, kakšna so pričakovanja naša in si želi, ampak enostavno zgleda, da tu nekaj ne štima. Tako da, bomo pa sigurno v naslednjih dneh mogli nekaj stvari dorečiti. Še kakšno vprašanje? Zdaj. A tu v smislu kakšen kadrovske rešitve nam je zbrat, kot a... Ja, sigurno. Mi enostavno smo z tem plejem celo sezono. Vlatko italijansko nimamo. Tu je treba vidjeti, pa še mogoče kakšno drugo. Tu je kakšno drugo. Še vprašanje? Drago, kako ste pa vi, kako igralci doželi to samo tekmo? Se pa tekmo pogovarjali, mogoče delali analize s trenerjem, zakaj tako mlahal? Točno analizo bomo še naredili, ampak ne vem, pač prvi polčas si bil res z naše strani, mislim, res katastrofalen, nekako se pač nismo odzvali tisti agresivnosti, no. Oni so pač videli, kako bi rekel, nek kriterij, kako so sodniki pač dovoljevali in mi se pač na to nismo adaptirali in pač je bila enkrat razlika 20-ih pik, kot je Jure rekel, se je pač pri takih zelo težko vrniti. Enostavno jaz mislim, da na koncu konca bi, če bi igral še kako uro, nam ne bi uspelo, ker vseeno je pač Partizan tukaj izkušena ekipa.
ekipe, da, da se pa znaš zadržati razlike prvega polčasa. Konkretno, kaj znači, ko je tam še enkrat počal? Se pa ne, zelo je upravil lift, nekaj ultrazvok, jaz bi rado še upravil magnetno resonanco, da mu točno vedeli, pač tu začuti bolečino, kočo, da prije do nekih rupturic. Tako da je res težko daj bilo kakšno točno diagnozo dati, da bi jaz sem počakal, da se to zdravniki pregledajo. Vidimo, kako dolgo bo on dejansko potreboval, da bo 120 pacientov. Ker on na treningih funkcionira normalno, je pa res, da pač je eno trening, jel? Na tekme pač gre on tist na full in tam, ko gre na full, pa to čuti te bolečine. Še kaj? Edo. Kako zdaj v teh težavah, tih kroničnih, pravzaprav ne, v psihičnih težavah, fantov, ki gre pod ekipi, ki bo spet igrala agresivno, ne, ne bo nič drugače, kot ti dajmo, ki ćemo še hujeno, kako se zdaj odzvati, kaj spremeniti. Jaz sem pravim, da ne glede na vse težave in probleme pod narekovaji, pravim, mene imamo še zmerom samo en kiks, ne, to je Marusi doma, vse ostalo je rezultatsko gledano, ne, ne igralsko, pa rezultatsko gledano je nekje na meji zadovoljive, da bi rekel. Bolj skrbi pač to, kot si sam opazil, ne, ta psihološki pristop nekaterim tekmam, tu nekih sprememb ni videti. Zdaj, normalno vse ekipe igrajo agresivno, sploh zdaj, ko, mislim, ker vejo, da smo dejansko z enim branilcem, še to to je bolj logično, ne, da pritiska Dureta, oziroma Jakoče tam, oziroma Demno Sanja, ne. Je to čisto normalen odziv ekip. Pač poflikamo, ne, in probamo. Proti Romi smo to dobro skorigirali, ne, Dule dobro skorigiral ta presnik njihov. Vseeno, gdje tu za izkušene igralce, pa res, da. Vidim, kako se bo tekmo odvijala četrta. Še kakšno vprašanje? Če ni več, hvala.